Novi Sorento je čisto v vseh pogledih nov avtomobil. Kar pogledajte, že samo oblika je čisto drugačna. Nos se jim je odlično posrečil, zadek malo manj, vendar vseeno izgleda atraktivno, če je opremljen z LED svetili, tako kot tukaj. Stari model je bil v Evropi zelo velik hit, ker je bila oblika vsem tako všeč. Celo v Sloveniji so jih od leta 2002 prodali skoraj 1000. Že samo zato si zasluži vse spoštovanje. Nekaj pa ga bo novi model verjetno izgubil pri ljubiteljih terenske vožnje. Saj ne, da je bil prejšnji ne vem kakšen terenec, je pa imel šasijo in priklopljivi štirikolesni pogon. Pri novem je karoserija postala samonosna, pogon pa je lahko tudi samo na sprednji kolesi. Čisto cestni SUV torej, ampak pravijo, da takšne želijo kupci in zato bo že držalo. No, tale ima vseeno pogon na vsa štiri kolesa, le da sedaj deluje preko elektronike čisto samodejno. Lahko pa ga zaklenete s tem gumbom, če je spodaj bolj spolsko. Pri spuščanju vam pomaga še tale gumb, ki sam zavira avtomobil, to je pa nekako to. Za obiske vikendov bo čisto dovolj. Da je res ustvarjen za urejene ceste dokazuje podvozje, ki je na slabih podlagah zelo trdo in neudobno. Kar je v bistvu škoda, ker je sama notranjost zelo udobna po zaslugi prostornosti in prijetnih materialov. Pa še varen je novi Sorento, saj je dobil vseh 5 zvezdic. In tu je še odličen 2,2-litrski turbodizelski motor 145 kW, kar je skoraj 200 konjev. Lepo in mirno deluje, ker je kljub čisto novemu samodejnemu menjalniku šestimi prestavami porabil poprečju okoli 9 litrov na 100 km. Kar v redu. Od starega Sorenta je ostala le ime, pravijo Korejci. Ampak ni res. Če računate, da takšen z vso možno opremo stane dobrih 38 tisoč evrov, vam bo hitro jasno, da nikjer ne dobite toliko in da ugodna cena ostaja.